Spoštovani novinarke in novinari, lepo pozdravljeni na prvi uradni predstavitvi druge priložnosti tvoje prihodnosti. Gibanja, ki ga bodo pobliže v neposrednem prenosu tale trenutek spoznavali tudi vsi obiskovalci profila Bojana Požarja prek Twitterja. Z mano je sogovornik, predsednik gibanja Druga priložnost, tvoja prihodnost, gospod Bojan Požar. Dobar dan, želim. Dobar dan. Midva se poznava že zelo lep čas, zato se bova tikala. Imam pripravljena samo 4 vprašanja. Vi boste tisti, ki boste sledili v nadaljevanju. Torej, Bojan, zakaj si se odločil za ustanovitev gibanja Druga priložnost? Betka, hvala. Jaz vse lepo pozdravljam. Večina je tukaj mojih kolegic in kolegov, tako da predstavljam, da se vsi lahko tikamo. Zdaj, Betka je predstavila mene kot predsednika gibanja, ki zdaj nastaja, ki se pozabila na nek način danes prvič javno predstavlja. Jaz bi še tukaj v naši sredini pozdravil gospoda Jurija Krajnca. On je direktor zavoda, ki smo ga ustanovili, zavoda Druga priložnost. Juri Krajnc je še ni star 35 let, imam prav, Juri? Ja, 34. 34 let je star, ampak za sabo ima že 9 let menedžerskih izkušenj. Bil je, menedžeril je v Coca-Coli, Philip Morrisu, Podravki, sem prav povedal, ne? Ja. Trenutno je pa na podiplomskem študiju v Londonu, v Cambridgeu, ne? Ja, tako da on je eden izmed mojih najožjih sodelavcev pri tem projektu. Jaz sem zelo vesel, da se je on temu pridružil, on bo na nek način menedžeriral zavod Druga priložnost. Zdaj, zakaj sem se jaz pravzaprav odločil? Lejte, za mano je približno zdaj, skoraj da 27 let aktivne novinarske karijere. To je kar precej. In v teh zadnjih nekaj mesecih se mi je pravzaprav zgodilo več stvari, kot sem mislil, da se bodo. Vezane so predvsem na ta znameniti projekt Magna in pa na dogodke na Vrhniki, povezane s Kemisom. In moram reči, ko sem začel odpirati nekatere teme, povezane z Magno, ki jih nažalost drugi mediji niso, pa mislim, da bi jih morali, vse na tak način, kot sem jaz. Sem naenkrat bil deležen enega močnega, ko veliko močnih pritiskov se strani ljudi, dobival sem ogromno nekih pisem, dobesedno so me ljudje začeli ustavljati na cesti, pa ne pretiravam, zanič, recimo sem sedel na kavi pred Maxi Marketom približno pol ure in 5 ljudi je prišlo k meni, ki jih ne poznam, pa mi je čestitelo zapisanje on v zvezi z Magno in tako dalje. In preprosto sem se odločil, da moram nekaj narediti, ne sam, da ostanem novinar in ne sam, da pač pišem portal. Potem sem se prišel v stik z tistimi 4 kmeti, z 3, tako s 3 kmeti, no, iz Hoč, s katerimi smo skupaj vložili ustavno pobudo v zvezi s tem projektom na ustavno sodišče. In moram reči, da me je pogovor z ljudmi, ki pravzaprav živijo, ker kot veste, jaz živim polovico tedna v Hočah, polovico tedna pa v Ljubljani, se pravzaprav z ljudmi, ki živijo nekaj kilometrov stran zračne linije od mene, me je pravzaprav pogovor na nek način pretresil za njimi. Ne. Oni so mi preprosto povedali, recimo, da si sami ne upajo iti v to ustavno pobudo, ravno zaradi tega, ker se bojijo, da jih bo država masakrirala. Ne. Ta je izraz uporabljen. Ne. Jaz sem reči, da se že nekaj let nisem pogovarjal z človekom, nekim državljanom Republike Slovenije, ki bi imel takšen strah pred državo, pred vlado, kot so imeli ti kmetje. No, potem so mi pojasnili, da čim se bo razvedel, da so oni to vložili, da bodo dobili, našteli so mi približno 7 raznih inšpekcij in da bo prosto z njimi konec, ne, zato sem se jaz pač na nek način izpostavil. Pomagal sem jim logistično, pomagal sem jim z pravnikom Francijem Matozom in tako dalje, da smo potem te zadeve vložili. In šele potem, ko je bila ta ustavna pobuda vložena, šele takrat je v principu vlada, ne, ministrstvo za gospodarstvo se začelo resno pogajati z temi kmeti o nekem resnem odkupu njihove zemlje, prej so jih preprosto hoteli pikati, nacionalizirati in tako dalje. Vse ta Magna in Kemis sta bila v principu ta ključna razloga, zakaj sem se pravzaprav jaz odločil, da grem v ustanovitev gibanja. Ker problemi, ki sem jih pač videl tukaj na terenu, v teh dveh primerih, so bili res, bom rekel, neverjetni. No? Samo če pogledamo recimo ta dobesedno kretinizem, ne, kaj se počne recimo zaradi Magne, bo slovenska vlada lakirnico obogradila na prvovrstni kmečki zemlji, to isto kmečko zemljo pa z bagarji vozila nekam drugam in bo tam poskušala delati prvovrstne njive. No? Mislim, da to vsaki logično razmišlja, da ve, da se kaj takega recimo v kakšni Avstriji pa Italiji, Mađarskem, kjerkoli drugje ne bi mogli zgoditi. No in par takih momentov je bilo in vse to so neki problemi, ki presegajo v bistvu
presegajo moj portal. Ne. Jaz lahko napišem samo članek ali dva, pa se ničesar ne spremeni, pa praktično ničesar. Razen da je mogoče kakšen politik, recimo dva dni slabe volje. No. In zdaj sem se pogovarjal potem z nekaterimi sodelavci in smo se odločili, da naredimo tole gibanje, da poskušamo preko gibanja ne, narediti nek formalen pritisk na politiko, da se bo začela, mislim, vladajoča opozicija, katero koli, pač trenutno je na oblasti levica, da se bo začela s temi življenjskimi stvarmi dejansko, bom rekel, s tem ukvarjati. Ne. To je pravzaprav bil nek osnovni namen tega gibanja. Mi smo prejšnji teden naredili tale zavod, smo ustanovili. In zdaj v bistvu danes sem tukaj, da naredim nek poziv ljudem, ne, da se temu gibanju pravzaprav priključijo. Omenil si Magno in ta odprta vprašanja v zvezi z Magno niso edina, ki si jih izpostavil, jih je še kar nekaj. Kje je trenutno Magna tale trenutek je? Nekje na poti med Slovenijo in Madžarsko. Ne. Zdaj, koliko jaz vem, Magna čaka na gradbeno dovoljenje. Mislim, da so si postavili nek interni rok, da bodo počakali do konca septembra in če do takrat država ne bo poskrbela za gradbeno dovoljenje, potem bodo pač šli verjetno kam drugam. Ampak mogoče bi v tej zvezi rad rekel še samo to, ker sem veliko stvari že tako napisal, da so popolnoma napačni očitki, ki so včasih leteli name, da sem jaz proti delovnim mestom na Štajerskem, ne, ravno obratno. Mislim, tukaj sploh ne gre za veliko delovnih mest. Ne. Magna predvsem ni okoljski problem, ne. Magna je predvsem politični problem. Ne. Zame je največji problem to način, na kakšen Magna prihaja sem. Ne. Kako je to možno, recimo, da neka tuja multinacionalka uživa tako veliko privilegijo, kot jih dobiva Magna, samo zato bo tukaj postavila 400 delovnih mest. Ne. To je nekaj malega več delovnih mest, kot ima recimo majvorsko gledališče, tako da povem za ilustracijo. Ne. Dobi poseben zakon, lahko gradi brez gradbenega dovoljenja, ne. Dobi celo 18 milijonov evrov subvencije, ne. Medtem ko naši slovenski recimo podjetniki niti slučajno ne morejo sanjati o teh privilegijih. Ne. Pa ne samo naši, tudi tuji. Ne. Vi ste potem spomnili na tiskovni konferenciji Špara, so pred kratkim povedali, da so 7 let čakali na dovoljenja v Ljubljani, da bo lahko gradili center, pa garantirajo recimo 700 delovnih mest. Ne. Tako da Magna je v principu, da ne govorimo o naših podjetnikih, recimo Akrapoviču država ni pustila, da bi na lastni zemlji, na Ivančni Gorici, zgradil proizvodnjo, pa je mogel novo zemljo kupovati, voditi v Črnomlji in tako dalje. Skratka, Magna v principu ni toliko zgodba o varovanju okolja, koliko je zgodba o nekih privilegijih v tej državi. To je tipičen dokaz, ne, tako kot Kemis ali tako kot NLB, da pri nas pravila za vse ne veljajo enako. Ne. In to je bil v bistvu eden od razlogov, zakaj sem začel stopirati to temo in zakaj sem se tudi odločil za to gibanje. Sam si omenil, da ko kot novinar napišeš članek 2 na svoj portal, je potem kakšen politik ali pa še do zraven dva dni slabo bolje in potem se vsa zadeva zaključi. Torej, treba narediti korak več, ustanoviti gibanje, druga priložnost. Jaz kot novinar bom rekel, delam korektno svoj posel, on zaradi tega, da ti bom povedal en citat, ne, enega znanega srbskega novinarja, pa se zdaj ne morem spomniti priimka. On pravi, da je glavna naloga novinarja je to, da vse enemu politiku pokvari vse en dan, ne, v tednu. Ne. Tako da to nalogo delam, ampak vse to delajo tudi ostali. Ne. Ampak nažalost se pa... Kako? Ja, ok, živo, ali ja. Ampak nažalost se pa tukaj potem zgodba bolj manj kot čas. Ja mislim, da so pred temi podobnimi problemi, ne, pa s podobnimi frustracijami se v bistvu soočajo vsi novinarji, ne samo jaz v tej državi. Ampak zdaj je tle vprašanje, ne? Novinar ali politik, kaj si, kaj boš? Vsi veš, da sem jaz novinar. Ne? Jaz sem novinar in tudi mislim ostati novinar. Ne? Ja, mislim ostati novinar, zato tudi delam gibanje. Ne? In jaz bom še naprej, on sem objavil članek, jutri ga bom in po jutrišnjem in jesen začnemo delati skupaj oddajo VV Faktor, ki bom jaz sovoditelj in producent te oddaje, tako da jaz ostajam novinar. Ne? In tudi, če se bom recimo kdaj pod nekimi okoličinami znašel v politiki, sem namel za politika, ne? Jaz se bom vedno za novinarja. Ok. Torej, a pa si ti zdaj slovenski Pepe Grillo, tako kot te na Twitterju nekateri že označujejo, te lahko uradno tudi? Ne, to uradno me ne, tudi nimam teh dolgih laskov. Ampak nekaj skupnega mama, ne, recimo to, da pač, ne vem, oba smo blogarja, ne. Dobro, on je komedijant, jaz sem novinar, ne, majhna razlika, čeprav vprašanje, mogoče je bilo boljše tukaj, da bi bil jaz komedijant. Ampak, pa tudi ne strinjam se z nekaterimi njegovimi pogledi, ne, on ima blazno veliko ideologije v svojem gibanju, mi se bomo ideologije izgibali, ne, mi ne bomo delali ne levo, ne desno, ampak delali bomo to, kar je prav in kaj je narobe, ne, to bomo ločevali. Ampak, se pravim, to, da smo bloga in da ustanavljamo gibanje, to pa neka skupna točka, ne, ostali spovedi in spovedi, jaz ne vidim. Še. Če pa vse pa lepo sliši, ne, ja, recimo, ne. Podporo širše javnosti on zagotovo ima zelo močno, ne, nadaljevanje. Na to pa tudi mi računamo, ja.
Bojan Požar vam je na voljo, spoštovani novinarke in novinari. Izvolite, beseda je vaša, moja štiri vprašanja sem imela. Čisti neka demokracija. Zanima me pač, zdaj to samo gibanje, se pravi, govorite se o možnosti stranke ali nastopa na listi. Zdaj, trenutno pač tako, da tem manjši stranka, novim stranem, stranka sicer bolj slabo kaže, zdaj po zadnjih početek se bolj samo prvim šestim strankam obeta ponovno nastop v parlament. Se pravi, da razmišljate tudi o združevanju s kakšnim drugim gibanjem, oziroma ali kakšno podobno opcijo, kot recimo tudi dr. Bojan Drobovšek, ki ima recimo tudi zavod, tudi naprav država in je tudi borec proti korupciji, tudi na poklicni ravni, čeprav zdaj je poslanec, ali ne? Hvala lepa. Ne, jaz pač, jaz, oziroma mi, ne, delamo svoje gibanje, ne, ne razmišljamo o tem nobeni povezavi z nobenim drugim gibanjem, ne. Mene je zelo žal, da recimo se nič ni zgodilo z zelenimi, ne, v tej državi različnimi, ne, to je v bistvu ena posebej tragična zgodba, ne, so različne stranke v Sloveniji, različne zelene stranke v Sloveniji, ne, in ki so se v principu medsebojno ravno sprle ravno na področju politike, ne, in nekaj tisti, kaj jih je ostalo, živi samo še zato, da so prisesani na razne državne proračune ali pa uživajo neke posebne privilegije in tako dalje. Tudi to sem recimo spoznal v primeru Magna, ne, zdaj ne bom omenil tukaj imen teh organizacij, ampak recimo nekateri, ki se pojavljajo kot stranski udeleženci v postopku izdaje tega okoljskega dovoljenja, nekatere zelene organizacije, se pojavljajo samo zato, da se lahko kasneje, ne, tik pred koncem tega postopka dobro iztržijo oziroma dobro vnovčijo, ne, pri vladi in potem seveda odstopijo. Tako da s takšimi se ne mislimo povezovati, predvsem pa ne želimo zdaj v to gibanje vnašati neke njihove medsebojne prepire, spoje in tako dalje, tako da jaz tukaj ne vidim dobenih možnosti ta hip, da bi lahko rekel, s komerkoli bi se mi povezovali, ne. Kar pa zadeva zdaj gospoda Dobovška, si omenil, Bojana Dobovška, smo meč, da v tem gibanju ni prostora za politike, ne. Ne leve, pa ne desne, ti so imeli svojo priložnost, zdaj 25-26 let, so se izčrpali, kaj so naredili, to vi vidite, mi smo pa zdaj druga priložnost, ne. Tukaj je pravzaprav zelo jasen kriterij. V tem gibanju ne more sodelovati nihče, ki je recimo kdajkoli sedel v parlamentu, kdajkoli sedel v vladi, je bil kakšen minister, je bil kakšen predsednik vlade ali pa član vodstva, kakšne politične stranke, to mu točno naredil, ne, kako bi rekel, tale res, ne, zato sem tudi ja šel v to zgodbo, tako da povezovanje z gospodom Dobovškom ali pa s komerkoli še tukaj, vse, kar se mene tiče, ne pride v poštev, ne. Aleksander, Tavtevič, dovolj Bojan, ko si me zadnjič res presenetil svojim skupom, je bila zbiranje predno rečili za Pahorjevo knjigo. Te knjige ni bilo, kasneje se ti presejo v stolpen, pa smo rekli, ja. Druga stvar mi pa zanima, to, kar predstavlja, se mi zdi zelo premišljena Drnovšovsko-Jašovska poteza, namreč gibanje s televizijo. Pa mogoče, če še to komentiraš, kako si prišel do Vive Faktorja, oziroma kaj misli s TV3, bo to aktivno vključeno v gibanje? Zdaj, pri Pahorju je tako, no, da jaz knjige nisem napisal, preprosto zaradi tega, mislim, knjige nisem izdal, ne, vse en del knjige je napisan, in da s Pahorjem sva opravila več ur nekih intervjujev, vsi ti posnetki še obstajajo, ampak preprosto mi časovno ni zneslo, no, zato te knjige nisem objavil. Začel sem zbirati predna ročila, to dobro, da si me spomnil, ampak nisem še nobenega zbral, ne. Tako da nihče ni plačal tiste knjige, mislim, pač ni bilo še tako, ni še tako daleč prišlo, da bi lahko fizično zbirali in to nima dobene povezave z mojo preselitvijo v Stolpnico. Jaz sem prej živel pri Barbari v njenem stanovanju, kasneje sem kupil dvosobno stanovanje v tej piramidi, oziroma kako se imenuje, no, ta Žepančevi jami. Ja, kupil sem jo ravno v ugodnem času, ker je banka to zaplenila Ivana Zidarja, pa je bila zaradi tega nekoliko cenejša. Vem, moj kolega iz Maribora, ki ga tudi poznate, Tomaš Orešič, je za isto stanovanje plačal približno 40% več, kot ga je kupil prehiter, jaz sem ga kupil malo kasneje. Drugače pa z Barbaro živiva, se pravim, v tem dvosobnem stanovanju v Ljubljani in pa pod Pohorjem, kjer pa gre v principu za družinsko hišo moje mame, ker sem jaz polovico podedoval, potem ko se je mama preselila v mesto, tako da tukaj ni kakšnih velikih zgodb. Zdaj, kar se pa tiče Vive Faktorja, jaz sem vstopil v lastništvo TV3-ja, mislim, da lani novembra.
skupaj z Andrejem Kregarjem, lastnikom VPK-ja. Sem pa iz tega, bil sem nekaj časa, 2 meseca, mislim, da direktor TV3, ampak kasneje sem izstopil, mislim, odstopil kot direktor in izstopil lastniško, predvsem zaradi tega, ker sem uvidel, da se pravzaprav fizično ne morem ukvarjati, ne za, mislim, za svojim portalom in še za vodenje televizije. Tudi nisem videl nekih posebnih kolizij. Sem se pa za Kregarjem dogovoril, da prevzamem produkcijo VV Faktorja. To štartamo jeseni, ampak zdaj moram takoj reči, da ne bo kakšnih nesporazumov. Jaz sem novinar in ostajam novinar in jaz bom vse te teme, ki bom odpiral kot gibanje, jih bom tudi odpiral preko medijev in preko spletnega portala in preko televizije, koliko se bo pač dalo. Tako da tukaj se ne bom, kako bi rekel, nič držal nazaj, se ne bom nič želiral, ne. Preprosto gre za medije, ker jaz sodelujem in če bo ta medij pač po, in tudi v gibanju se bodo odpirali teme, v katere jaz verjamem in odpiral jih bom seveda tudi kot novina. Ne. Tukaj, če mi bo kdorkoli učitev, da recimo izkoriščam svoj spletni portal, pa izkoriščam svoj del vpliva na televiziji TV3, to, kar zdaj povem, da ga bom. Močno ga bom izkoristil zato, da bom propagiral ideje tega gibanja. Mene vseeno zanima, ne, bolj nedvomno, se pravi, bomo lahko prihodnje leto na parlamentarnih volitvah videli ime vašega gibanja tudi na volilnih lističih. To je prvo vprašanje, ker želim res nedvomno odgovor. Drugo pa, vemo, ne, vse stranke v Sloveniji se rabijo eventualno povezovati tudi z evropskimi strankami, ne na vse zadnje, pa smo v Evropi in tudi evropske volitve in tako naprej. Se boste tam, če boste stranka, povezovali z zelenimi ali kam, kje se vidite tam? Hvala. Zdaj si pa postavil vprašanje toliko za naprej, ne, da upam, da bo še gibanje obstalo, pa še tvoja televizija. Tolk časa za naprej, zdaj so ta vprašanja. Ja. Zdaj sem, rekel sem, le, jaz sem novina in mislim ostati novina. Ta hip jaz ne razmišljam o politiki, ta hip delam vstopu v politiko, ta hip delam v gibanje, ki bo izvajalo pritisk na politiko, da bo ta reševanja, da bo ta vprašanja, ki jih, recimo, jih imate v manifestu, da bo ta vprašanja politika žela uresničevati. Če politika, po našem mnenju, teh vprašanj ne bo začela reševati, pol, kaj ne rečem, bomo prisiljeni, da vstopimo v politiko. To je možno, ne? Ampak zdaj to, ta hip, pa o tem jaz res ne razmišljam. O tem razmišljam samo to, kako iz tega gibanja napraviti najbolj množično gibanje v državi. Se pravi, kako povezati vse te lokalne interese v neko nacionalno gibanje. In to je zdaj moj cilj. Marjan Novak, občan. Mene pa nekaj zanima, bolj konkretno, rekel ste, da ni prostora za člane parlamenta, lidere strank in tako naprej. Mene zanima, boste sprejemali člane strank, recimo SD-ja ali SDS-a ali kjer druge, ali je to gibanje tistih ljudi, ki niso nebeni stranki in ki si želijo to, kar vi pogledate. Mene članstvo v stranki, lejte, veliko ljudi je pač člani v takšne ali drugačne stranke in članstvo v sami stranki, po mojem, ne sme biti problematično tako gibanje. Mi smo pač naredili nekaj res, ne moramo pa sprejemati v gibanje aktivne politike oziroma funkcionarje teh strank. Ne. To je popolnoma jasno. Ne. Ne. Pač ne želimo tega med, ker ne želimo biti nek azilni dom za neke propadle politike ali pa za neke politične brodolomce ali karkoli. Ne. Mi pač preprosto želimo graditi svoje gibanje in tudi spojeno zgod. Ne. Vsi, ki me poznate, veste, da bi, jaz, da bi z malo napora jaz lahko tukaj zbral nekaj 10 znanih Slovencev, pa bi tukaj za malo stal pa mi ploskal. Ampak nisem hotel tega narediti, ne. Prvi zatega, ker bi se vsi uparjali, kdo je zdaj pri komu in tako dalje, ampak želim delati gibanje, ki tudi ne rabim. Jaz nekateri pač rabijo 26 ljudi, da prijede na magistrat, da jih podprejo. Ne. Jaz tega ne potrebujem. Ne. Ker želim delati gibanje od spojeno zgod. Nobenih stricov do zadnja noče, jaz hočem, da mali ljudje tukaj spredi stojijo. Ne. In to je bil moj cilj. Skratka, člani stranke, jaz ne vem, kdo je člani stranke, to po mojem itak so tako ali tako zaupni podatki. Mene sem pomembno to, da se v to gibanje ne pridejo aktivni politiki zdajšnjih ali pa preteklih v kakšnih političnih stranki. Na tem bomo ustajali. Ne. Pa jaz mislim, da sem pozabil še na nekaj stvari odgovoriti, ne, okoli teh satelitov, ne, pa tako dalje. To zdaj berem po forumih, pa berem po mreži in tako dalje. Če ga v satelit, sem vse levo, desno, ne vem kaj še vse. Ne. Mislim, jaz to poslušam že 25 let, odkar sem novina. Ne. Ko sem dosegel za članki, da so Aurelija Jurija nagnali iz politike, sem bil človek od Janeza Janše, ko sem dosegel, da so Pavleta Ruparja nagnali iz parlamenta, sem bil človek od Milana Kučana. Tega sem se jaz že naposlušal v 25 letih svoje karijere. In to so v principu, bom rekel, čisti klasični PR spini. Ne.
vsi itak vemo, kdo jih piše in kdo jih ne piše in tako dalje. To so abotni triki, na katere preprosto sploh ne misli prestati, na njih ne bom odgovarjal. To gibanje se ne bo opredelovalo ne levo, ne desno, ampak samo kaj je pravi narobe in na tem bomo pač ustrajali. In tudi ustrajali bomo samo na vprašanjih, ki smo jih navedli v manifestu. Ekologija, zdravo življenje, boj proti zlorabam otrok, vsak peti otrok v Sloveniji je zlorabljen. 70 000 otrok v Sloveniji je zlorabljenih, vsak zna najmanj enega. To so šokantni podatki, pa nobena politika, pa nobeni mediji se s tem ne ukvarjajo. In proti mučenju živali. Ne. Vse te stvari bomo prevedli v zelo konkretne predloge. Če boste prišli slučajno v četrtek zvečer na Vrhniku, ker imam jaz skupaj javni nastop z ekologom Antonom Komatom, povabil me je Miran Ribič, se mislim, da sem ga tukaj videl. Miran Ribič je vodja poslanske skupine SMC, ne, tako da mi nevte učitelj, da sem Janšo satelit, ne, ker SMC me vabi na Vrhniko. Boste videli, kakšno je natančno moje stališče glede Kemisa. Vidite, tja pa boste videli. Ne. Skratka, mi bomo vse te stvari, ki so v manifestu, prevedli v čisto natančne konkretne točke in jih celo datumsko zahteva, da jih politika realizira. Če ne bo naredila, potem pač ne vem, zakaj bomo naredila, ampak nekaj bomo verjetno mogli narediti. Ne. Uročenjski večer, glede na to, da ustanavljate ekološko-zeleno gibanje, me zanima, ne, kateri so trije največji, rečemo temu, ekološki, konkretno ekološki problemi, ki grozijo Sloveniji, seveda poleg Magne, za katero pač očitno, ne, da jih nasprotujete. Skratka, tri največje ekološke težave naše države. Imam širši spisek 210 točk, pa oži spisek 11 točk. Ampak res jih ne bi zdaj, jaz sem zdaj slučajno pač omenil, da grem v četrtek na Vrhniko, to bo v bistvu prvi javni nastop izven Ljubljane, ne? Tako da ne bo kdo očitil, da se gremo neko ljubljansko gibanje za sporočili za javnost, ampak jaz grem res takoj na teren delati. Ne? In tam bom povedal prvo točko iz tega našega programa, danes pa je namerno, ne bom še povedal. Je pa natančen spisek 210 in ožji spisek 11, ki bomo začeli na terenu reševati. Še kakšno vprašanje mogoče? Zdaj vam predlagam, da bo bude praksa, da se pogostite. Še to. Praksa je, da si sogovornika vzamete potem tudi vsak zase, individualno. Zahvaljujem se vam za obisk, ki je v konferenci. Moja hvala za temperamentne odobra življenja. Vabim pa vas zelo na delovanju, poleg delovnih obveznosti, koji boste obradili, da preizkusite napitek kombuča, ki ga je za vas danes pripravila Tereza Bojanič, z namenom, da vam dan polepša osvežilno, zdravo, naravni probiotiki, so to, ki vam bodo olajšali delo. Kombuča. Zdravo, sam še nekaj, z Terezo, vajezno, sam še sekundo, mogoče malo prekratko, si predstavlja Terezo. Ne? Tereza je hčerka od Barbare, moja pastorka, sicer vodi oddajo Zdravo Terezo na Pop TV. In zdaj ni tukaj, ampak zdaj, ker ni tukaj, bom rekel, da ona je zame, ko bi rekel, bodoča Ana Roš slovenske zdrave prehrane. Hvala za udeležbo, pa upam, da se kmalo spet vidimo.